Vprašal sem zato, da stališče oziroma spogleda treh akademij ovrednotimo situacijo oziroma spogledamo situacijo v času vrčevanja z ukrepov, v času pač vse splošnega vrčevanja, se vprašamo o naši prihodnosti, prihodnosti treh akademij. Z nami pa danes, meni se zdi, jaz nisem to točno vedel, da je tukaj smo na okrogli mizi, ki je organizirala študentska skupina Iskra. Gre za študentsko, stranko, ki želi pač prevzeti, ki je letos prvič nastopila na študentskih volitvah in želi na študentskem političnem področju prevzeti krmilo v naslednjih letih, rečete tako. Na prvi z leve je Aljoša Slemršak, ki je predsednik te nove študentske skupine Iskra, ki je tudi na AGRFT dobila večino od 25-30 glasov. Potem zraven je iz Delovsko partnerstvo univerze Luka Mesec, naš profesor in dekan Miran Zupanič in prodekan z Aloja, profesor Alen Orbach. Jaz sem se mi še gače študent da igra. In bilo je rečeno, da ker je to Iskra, da bi prvo mogoče dali besedo študentu oziroma predsedniku študentske skupine Iskra, da pove, kaj to sploh Iskra je, pa je zelo kratko. Jaz se ga zelo vehementno naslovil. Kako predsednika, ni? Kot je že omenil kolega, smo nekako se zbrali letos v polju študentske organizacije, da poskušamo dobiti čim več glasov na teh volitvah, vendar to ni primarno namen Iskre. Res je, da je sicer šla na volitve in da namerava sodelovati znotraj samih institucij, ampak nekako zgolj zaradi tega, da pride tudi do oprijemljivih vzvodov moči in torej z neke formalne pozicije naslavlja študijska vprašanja, torej na pozicija, kjer bi se dejansko morala reševati, pa se ne zaradi tega, ker pač večina obstoječih študentskih funkcionarjev vidi študentske interese bolj sklopu s svojimi lastnimi interesi, ne pa kot neke obče interese univerze in študentov nasploh. Tako da ja, pač to je samo delček delovanja Iskre. Mi smo se drugač nekako sestavili skupaj predvsem kot odziv na stanje v visokem šolstvu, predvsem na Univerzi v Ljubljani. In sicer smo začeli o tem razmišljati takoj po tako imenovanem ZUJF oziroma varčevalnih ukrepov te vlade, ki so korenito zarezali v delovanje javnih visokošolskih institucij. Predvsej poznate to tudi sami, no, ker ste na tako bolj izpostavljenih faksih. Tako da, vse pravim, šov je zgolj ena stvar. Ne. Glavna motivacija našega dejanja, našega delovanja in tega, da smo se zbrali skupaj, pa je to, ker smo prepričani, da tako več ne more iti naprej, da bo pač ena ključna figura, kot je rektor, pa mogoče še nekaj visokošolskih profesorjev, samodejno naslavljalo probleme visokega šolstva, medtem ko študenti ostajajo povsem tiho in zve lahko, da sploh nimajo ti profesori njihove podpore. Mi smo se zbrali skupaj zato, da dokažemo, da študenti nismo apatični, tako kot se pač rado govori, da smo, ampak mislimo, da je problem študentov predvsem, da nismo obveščeni, nismo informirani z samim stanjem v visokem šolstvu, pa tudi nasploh stanjem v državi. In nekako naš namen je tudi skozi ta ciklus okroglih miz izobraževati študente in sploh podati informacije, kje smo kot univerza in država, da se potem dejansko lahko opredelimo, zavzamemo neko stališče in tudi aktivno zavzamemo za kvalitetno javno brezplačno šolstvo, kar je, mislim, da univerzalni interes vseh študentov. Ok, Luka, si kot delovsko bankersko univerzo, vi ste pač na teoretični ravni verjetno na tisto spogledu raziskali stanje za našo družbo. Zakaj, kaj se danes dogaja z visokim šolstvom, če imamo v mislih vrčevanje ukrepe in celo ideologijo vrčevanja, ki se po celi Evropi razpreda kot požar? Zdaj je v bistvu prvo, kar je treba izpostaviti to, da kljub temu, da se vse skozi skuša prikazati, kot da je prepotratni javni sektor tisti, ki je povzročil krizo, je temu pač treba jasno povedati, da to ne drži ne na empirični, ne na kakršnikoli drugi ravni.
v bistvu javni sektor je tukaj v krizi igral samo neko vlogo rezerve vrednosti. Se pravi, kriza je nastala v finančnem sektorju, se prelila v bančni sektor in zdaj, ko imamo bančno krizo in pa kreditno krčijo, pač javni sektor tisti, ki z javnim denarjem pač rešuje to krizo. Zdaj, mislim, da se vzrokov krize ne sme iskati samo na te neki kratkoročni ravni, se pravi samo v sferi financ, ampak da imajo vzroki krize veliko bolj daljnosežne, mislim, da so vzroki krize veliko bolj daljnosežni. In sicer mislim, da je treba v to zgodbo nujno vplesti prerazporeditev družbenega bogatstva med delo in kapital. Zdaj, kot najbrž koncept neoliberalizma poznate, to je v bistvu politično-ekonomska doktrina, ki se je od sredine 70-ih let nekje dalje razširila najprej iz ZDA z Reaganom in iz Velike Britanije z Margaret Thatcher praktično po celem svetu. In eden izmed učinkov, ki ga je neoliberalizem prinesel, je znižanje mest. Oni so prekinili v bistvu socialni dialog s sindikati, proizvodno so jih vozili v dežele sveta, kjer so zgodovinske mezde pač takrat cenejše in s tem so na zahodu povzročili visoko brezposelnost, krat so pa zelo pritisnili na mezde, ki so se v zadnjih 20 letih v Evropi zniževale, v ZDA pa realno stagnirale. Zdaj pač te nižajoče mezde so vplivali na to, da se je zmanjšala potrošnja in ker se je zmanjšala potrošnja, se je avtomatsko seveda tudi začela zaustavljati že začetek 90-ih proizvodnja in da bi to rešili, so v bistvu države pač našle dva različna odgovora na to dilemo. Se pravi, kako ohraniti nižje mezde in hkrati vzpostaviti potrošnjo na neki zadostni ravni. Ena skupina držav, to so bile predvsem anglosaške države, Velika Britanija in ZDA, so na to odgovorile s finančnim poglabljanjem. Na drugi strani imamo naprimer Nemčijo, ki je pa na to odgovorila z izvozno usmerjenim modelom rasti. Se pravi, oni so ohranjali nizke mezde in pač izpad potrošnje nadomeščali s tem, da so izvažali v druge dele sveta. Zdaj mogoče za nas je bolj zanimiva trenutno pač ta evropska dimenzija krize, tako da ne bi razlagal na globalnem nivoju, ampak se recimo fokusiramo samo na evropski nivo. Tukaj je jasno prišlo do te delitve dela. Na eni strani imamo izvozno usmerjena gospodarstva, na drugi strani imamo periferijo, ki se utaplja v dolgovi. To ni bilo od nekdaj tako, kot nam danes govorijo, pač Grki so leni ali pa ne vem, mediteranci so leni, vzhodni evropejci so pa zaostali, se pravi pač neke kulturne specifike se tukaj skušajo prikazati kot tisto, kar ne bi povzročilo bedo teh ljudstev. Vzrok je v bistvu v evrointegraciji. Ko rečem evrointegracija, mislim Evropsko unijo in pa Evropsko monetarno unijo, se pravi projekt pač evra kot enotne evropske valute. Zdaj, kaj je tukaj problem? Recimo, do nekje leta 2000 ne Španija, ne Grčija, ne Portugalska, ne Italija in ne Slovenija niso imeli nikakršnih trgovinskih deficitov v primerjavi z Nemčijo. Zaradi tega, ker so imeli do takrat pred vstopom v Evropsko unijo, so lahko pač svoje proizvajalce branili s carinami, pred vstopom, tudi po vstopu v Evropsko unijo, so pa še imeli možnosti lastne denarne politike. Se pravi, to zgleda tako, če neka država hoče postati bolj konkurenčna, lahko devalvira svojo valuto. Zdaj, če pade recimo vrednost tolarja proti vrednosti marke, v markah slovensko blago postane pač cenejše. In ta inštrument so ti države uporabljali zato, da so v bistvu lovile konkurenčnost Nemčije. Se pravi, po eni strani pač neke zaščite, carine in pa kvote, na drugi strani pa neka monetarna politika, ki je šla pač v inflacijo, kolikor se njihovi izdelki niso mogli realizirati na tuji trgu. Zdaj, Evropska unija v bistvu vse to ukini, na eni strani pač Evropska unija ukini možnost carinjenja in pa omejitev uvoza, na drugi strani pa Evropska monetarna unija oduzame državam pač to, možnost vodenja lastne denarne politike. In rezultat tega je, da imamo zdaj na skupnem evropskem trgu skupno monetarno politiko države, ki so zelo različno razvite.
Recimo Nemčija je prednašila, ne vem, že zadnjih 30 let, medtem ko so Španija, Grčija in pa ne vem, praktično cel jug in vzhod so pa za tem motorjem evropskega gospodarstva šipale. In zdaj, ko so izgubile vse instrumente, s katerimi so se prej branile pred nemško konkurenco, so seveda te države prišle v hude težave. Prvo, kar se je zgodil, je deindustrializacija teh držav. Vidimo praktično na celem evropskem vzhodu se je od leta 90 do 95 zlomil cel industrijski sektor, na katerem je prej temeljila ta proizvodnja. Zdaj pač te države so uvedle podoben sistem, kot sem ga prej omenil za anglosaški, se pravi, uvedle so neko finančno poglabljanje. Uvedle so v bistvu, večina od teh držav je uvedla režim, s katerim so poskušale v svoje države pač zvabiti čim več tujega kapitala in to politiko so vodile njihove banke in te banke so pa, ker so vedle, da so ta početja tveganja, so ustvarjale pač te izvedene finančne instrumente, derivate. Ta zadeva je šla nekje do leta 2008, takrat se je pa zlomil pač trg v Ameriki nepremičnin in zlomom trga tih nepremičnin so se v bistvu podrle domine, iz katerih je bil sestavljen cel finančni sektor in pa celo to finančno poglabljanje držav, pač Anglije, ZDA in pa Evropskega vzhoda in juga, ki so si to izbrali kot nek razvojni model po propadu svoje industrije. Zdaj, zato nikakor ne moramo pač na evropski ravni zaradi teh razlogov nikakor za težave, s katerimi se soočajo te države, nikakor ne moramo kriviti ne vem, Lenove ali pa ostalosti ali kaj takega, pač moramo pa jasno identificirati, da so do tega pripeljali neke politike na evropski ravni. Se pravi, najprej nižanje mest, potem pa odprava vseh zaščitnih mehanizmov, ki so jih te države imele, da bi se branile pred tujo konkurenco. Naj bi mogli znižati javno porabo, ampak kot vidimo praktično povsod po svetu, kam pelje znižanje javne porabe, v bistvu pelje v še pač v spirali, nadaljuje to razvojno pot držav, ki se je odprla po letu 2008. Koliko raznižamo javno porabo, bomo znižali domače povpraševanje, s tem se bo zmanjšala domača proizvodnja in povečala se bo brezposelnost in s tem se bo povečala potreba po socialnih transferih, se pravi po nadomestilih za brezposelnost in tako naprej. In v glavnem ljudje se bodo izločali iz trga dela skozi več bo brezposelni, država bo skozi bolj punila v dolgovih in na nikakršen način ti varčevalni ukrepi ne morejo krize razrešiti. In mislim, da pač vzrok je predvsem to, da se niti ne vprašajo o vprašanjih, zakaj smo do tega prišli. Treba je pregledati neko ekonomsko zgodovino zadnjih 30 let za to, da bi si ustvarjali neko sliko, kaj so vzroki tih težav in kot sem opisal. Pač vzroki težav so najprej neoliberalizem, ki je prerazporedil bogatstvo od dela v kapitalu, vkolikor so bile prej mesta vezane na produktivnost, zdaj stagnirajo, medtem ko profiti rastejo in se ne porabljajo produktivno, ker se investirajo v finančni sektor in ne v pač realno proizvodno, kar bi ustvarjalo delovna mesta. Po drugi strani pa moramo vzeti v zakup tudi specifike pač evropske krize. Moramo vzeti nujno v zakup razmerje med centrom in periferijo. Se pravi, kako je prišlo do tega, da je nemška industrija praktično zgazila, se bo tako rečem, celotno industrijo evropskega juga in pa vzhoda. V bistvu, če hočemo zares razrešiti to krizo, bi mogel najti odgovor na ta vprašanje, kako razrešiti ta proposlovo, ki se prijavljamo. Ok, in vse to, kar je Luka povedal, lahko bi profesor Zdravljiš povedal, kako bo vidno na vsakdanjem delovnem mestu, kot ste dekani in po teh vrševanih ukrepih, ki so zaradi tega, kot je rekel, kakšne so, to začutite, kakšne so številke, kaj bo, ko bodo, ker vidim, da naše prve letnike, oni bodo igralci, bodo prvi leti 2016, ali lahko zagotovite, da bodo 2016 imeli plačeno profesor? Hvala za vas.
besedo vsem skupaj. Prisrčen pozdrav vsem, da smo se danes tukaj zbrali. Hvala inicijativi študentov, vseh tiskov in vseh, ki ste prišli. Zdaj, preden bom odgovoril na Sinišino vprašanje. Sinišino vprašanje, ja. Bi pa jaz vendarle dal, bi začel v enem širšem kontekstu, ali potem zložali zadevo preko te točke, kjer danes smo in kam se pravzaprav vidimo. Mislim, da smo v prelomnem času. Tega ne govorim zdaj zaradi retoričnega učinka, ampak zato, ker je situacija po mojem primerljiva morda z letom 1991-1989, ko se je to zapravo dogajalo drugačna transformacija družbenega reda iz samoupravnega socializma, slež komunizma v demokratični družbeni red. Zato, da ne bi bil na nek način deležen očitkov, da politiziram ali pa da interpretiram dogajanje, se bom zdaj v tem prvem delu naslonil pri svoji argumentaciji na blog gospoda Boruta Rončeviča, ki je trenutno vršilec dolžnosti direktorja direktorata za visoko šolstvo, ki se pravi tako rekoč ključna oseba za res visokošolski prostor v Sloveniji. Ta blog je bil napisan septembra, 25. septembra leta 2014, se pravi pred volitvami, preden se je vedel dobro zmago in preden je bila vsemi tako koalicijska pogodba, ki zdaj je. Se pravi, na ta način je pravzaprav to izraz neke volje, ki še takrat ni imela čisto jasno slike, kaj se bo pravzaprav v tem političnem prostoru dogajalo. Pa bom dal samo nekaj bistvenih podatkov, zato ker mislim, da je to zelo, zelo pomemben tekst, ki pravzaprav razkriva mentalni horizont in tudi cilje tega, kaj se pravzaprav zdaj dogaja. Govorim pa zdaj ne o tem, kot je kolega prej govoril, kot o tem mednarodnem kontekstu, kot rečemo temu v našem domačijskem kontekstu. Ne? Se pravi, zdaj citiram Rončeviča, ki pravi tako samo bom fragmente teh citatov, bom zdaj tudi povedal, pravi tako dosedanji razvojni model se je dokončno izčrpal in pač je vzal razpovedanih krizi in na to priložnost za nov začetek. In potem stene bistveno, da je tako priložnost, citiram, za prehod v radikalno drugačen gospodarski, politični in kulturni sistem, ki ga z eno besedo, oziroma z eno temen, pomenuje druga republika. Se pravi, drugačen sistem od tega, kot recimo smo preživeli zadnjih 20 let. In pravi, zdaj to zelo pomembno. Druga republika mora biti družba, ki spodbuja znanje, kreativnost, podjetnost in svobodno iniciativo. Se pravi, vrednote, zopet katere pravzaprav nobeno z drugim človekom moramo govarjati in torej smo lahko nad temi vrednotami navdušeni. Ampak, zdaj potavlja pa naslednje, da Slovenija nima infrastrukture, ki bi pravzaprav prehod za tako novo družbo, se pravi znanja, kreativnosti, podjetnosti, svobode in tako naprej omogočalo. Se pravi, te infrastrukture Slovenija nima, je pa zdaj priložnost, da se takšno infrastrukturo zgradi, ampak za začetek pravi, da zdaj seveda treba pomesti svetimi kravami. In zato tako zapravlja, zato bodo odporiti izjemno. Zdaj, če to prevedemo v politični prak, tako kar se zdaj dodaje, seveda že pometani svetimi kravami. In zdaj potem naprej, kar je zelo pomembno, kdorkoli bi te spremembe želel doseči, bo moral imeti realno moč. Zdaj pa povdarjam, včasih bi to pomenilo razsvetljenega absolutista. Danes demokraciji pa se pomeni premočno zmagna volitva. Ta razsvetljeni absolutist je zelo, zelo pomembna figura, če tako rečem. Idealno bi bilo zdaj po Rončeviču, pravzaprav bi hitreje in bolj učinkovito prišli do te druge republike, če bi imeli razsvetljenega absolutista, tako potem bi on pač to z dekreti in tako malo z raznimi policijskimi metodami hitro vzpostavilo družbo svobodne iniciative in vse ostalo. Ne? In zdaj, ker tega pač nimamo, ne? Se potem vpraša, kakšna je politična tehnologija. Zdaj tukaj, da tole skratim na maksimum, pravi, da je treba zdaj prva točka in druga točka svobodite, to smo zdaj že dali skozi, in potem v tretjem koraku je potrebno ponotraniti vrednote in ideje druge republike. Mi smo zdaj ravno v procesu, če tega niste še niste opazili, da ponotranjamo te vrednote in ideje druge republike. In zdaj pravi, tukaj posebni podarek, to tudi pomeni, da bo potrebno prenehati vzdrževati drago infrastrukturo, ki stare aranžmaje ohranijo pri življenju na aparatu.
Tipičen primer, pa še zdaleč ne edini, so rigidne slovenske univerze, ki s svojim delovanjem, kako ironično, močno prispevajo k temu, da Slovenija ne postane prepoznana. In seveda potem je treba zaradi tega skrbeti za konstantno krepitev vrednot druge republike in spet podarjam in sistematično odstraniti vse, kar nasprotuje spremembi Slovenije v družbo znanja in odprtosti. Retrogradne prakse bo potrebno izkoreniniti. Skoraj tako odločno, kot je bila odločna denacifikacija v Nemčiji po drugi svetovni vojni. Z eno izjemo, če in nas ne bomo potrebovali sodišč. To je jezik, ki nam je znan in eno osebno zastrašuje, ter seveda reši po totalitarizmu. In zdaj pravi, obstoj in moč druge republike bo odvisen predvsem od ljudi, ki bodo na položaji, potrebno je bo krepiti zelo selektivnim rekrutiranjem. Se pravi, na pomembne položaje potrebno povoditi izključno tistim posameznikom in predstavnikom skupin, ki so, podarjam, pripravljeni udejanjati te ideje. Ideje družbe znanja, svobode, kreativnosti. In potem še nekaj misli. In kaj hočem reči? Zdaj povedite, ta paradoks, ki je v bistvu gledala za nekaj vrste dejansko revolucionarno. Ker nas ti ljudje, ki so pripravljeni udejanjati ideje svobode, pravzaprav vse, ki se s tem ne strinjamo, postavljajo v položaj, da nas bo treba na nek način zbrisati. Se pravi, sama premisa je v sebi kontradiktorna, tukaj zaključujem z Rončevićem, se poslavljam od njega, ker to stvarno že živimo. Se pravi, tukaj imamo dejansko koncept ene radikalne transformacije slovenske družbe. Družbe, ki bo seveda pometla z starimi strukturami, kakršne koli že so, in si skrojila novo kulturo, novo šolstvo, novo znanost po svojih merilih. In nekdo bo tukaj, ki bo v imenu absolutnega, ne obstoječega, sicer absolutnega razsvetljenca, presojal, kaj je prav in kaj naroge, in to zagotovo ne bomo mi, ker pač državljanom ta pravica, razen če se priključimo nosilcem ideje, pač ta svoboda seveda ne bo dana. Zdaj, to, da imamo en širši horizont in tukaj s tem širši horizontom zaključujem. In zdaj grem pa odgovarjam v drugem delu, ne pa še zadnjem na tvoje vprašanje, Siniša. Zdaj, tukaj bom dost kratil. V primerjavi z drugima dvema akademijama je naša akademija, ki slovi po svoji razumnosti in finančni vzdržnosti, v kar so nas prisilila leta in leta varčevanja in glodanja suhega kruha in pitja vode, deluje pravzaprav zaenkrat še pravzaprav z najmanjšim minusom. Mi za letošnje leto predvidevamo, da bomo končali, če gre za prihodke iz tekočega poslovanja z minusom, približno 28 tisoč evrov, kar bomo pokrili iz presežkov preteklih let. Zdaj, ilustracija, to je ocena, univerza naj bi v letošnjem letu poslovala z primanjkljajem dobrih 11 milijonov evrov. To so ocene. Prihodnje leto naj bi se ob napovedih, ki so bile dane, ta primanjkljaj na nivoju celotne univerze povečal že na 26 milijonov evrov. To je seveda več denarja, kot da to zapravo članice potem zmorejo kompenzirati. In seveda na nek način se tukaj postavlja vprašanje, ki je temeljno vprašanje in nas se skupaj tukaj zanima vas kot študente na en način, nas odgovorne oziroma zaposlene na drug način, kako bomo mi tukaj izvajali javno službo, kako bomo izvajali akreditirane izobraževalne programe, če za to nimamo ustreznih materialnih, ergo tudi finančnih pogodov. To je paradoks, na katerega nam pravzaprav nihče ne zna, ne želi in noče odgovoriti, oziroma se tem preprosto izmika. Zdaj, tu moram narediti eno malo digresijo. Kot verjetno veste, je v slovenskem visokošolskem sistemu dejansko več razpisnih mest, kot je pravzaprav kandidatov, kar pomeni, da je ta visokošolski sistem na nek način predimenzioniran, da so pač mnoge fakultete v času, ko je bilo financiranje per capita, se pravi po številu študentov, napihovali svoje programe, zato ker so se tem zagotovili večje financiranje in seveda te fakultete bi zdaj dejansko morale zmanjšati število vpisnih mest, s tem seveda tudi zmanjšati stroške dela in tako naprej in bi se recimo en del tega manjka financiranja na ta način seveda amortiziral.
Zdaj, problem je seveda v tem, da so to praviloma delale velike in močne fakultete. Mi imamo, ne vem, vsega skupaj spremljamo na letni ravni, tam nekje okrog 30, 28, 29, 30, 31 študentov na prvi stopnji, kar seveda numerično gledano ne bi pomenilo nič, če bi zdaj spredil na mesto, na mesto 30, ne vem, 22 recimo. Ne? Tako da, problem je tukaj, da imamo trenutno na univerzi približno 5 do 7 članic, ki letošnjega leta ne bodo zaključili, to bo verjetno tudi Alen več povedal pozitivno in tudi ne na ta način, da bi lahko s prihranki preteklih let pokrile minuse. In tam bodo nastali veliki problemi. Zdaj trenutno, mislim na ta trenutek, je kar se tiče akademij, daleč največji agonija Akademija za glasbo. Zdaj, če je tukaj do kolego, jaz večajno do Akademija za glasbo. No, to je tudi zelo pomenljivo, da mi ni povem. Imajo čakaj probleme, da so morali z njim ukvarjati. Prva skrata, ki je na udaru in bo na udaru Akademija za glasbo, zdaj jutri imamo rektorje, kolegi dekano, jaz sem nas dobil še eno dost kritično pismo, oziroma tako ropečo pismo njihovega dekana, vzeli s finančno situacijo. Skrata, Akademija za glasbo prva na udaru, oziroma je že zelo na udaru, potem pa bomo prej vse pač na vrsti tudi ostali. Tu se seveda odpira eno veliko vprašanje solidarnosti med članicami, ampak glede na to, da je seveda univerza tudi institucija moči, jaz pač moram biti tu rahlo skeptičen, da bodo velike in močne članice reševale majhne in marginalne. Ko se bomo znali sami pobrigati za svoj prav, za svoje interese, to bomo uspeli. Zdaj, torej, če me vprašaš tukaj, pa nisem še končal z odgovorom, če mi dovoliš, jaz mislim, da naših študentov, glede na moje poznavanje financiranja, koliko je pač to sploh mogoče predvideti, ta trenutek, ta finančna krščenja bolnice za AGRF, to je še ne obrožena. Ta trenutek še ne. Kaj si bo pa še oblast vse zmislila, tega pa ne vem. In potem se lahko že po jutrišnjem dobitu zgodi nek dramatični obrat. V perspektivi je pa seveda naše delovanje ogroženo, zato ker dejansko denar, ki smo ga namenili za razvoj, za opremo novih prostorov, ki so seveda v zraku, zdaj dejansko bomo trošili za sprotno porabo. Zdaj pa še tretja stvar, to pa mogoče toliko ilustracije in bom potem tukaj končal. Če ste kaj prebirali za našnje delo, ste lahko prebrali, da so direktori slovenskih gledalic sprejeli skupno izjavo, na kateri so poudarili, mimo gre samo to še dodam, da je minister Turk 5. oktobra napovedal financiranje v letu 2013 tako, da naj bi univerze, oziroma visoko šolstvo, dobile 16% manj denarja, kot je bilo v letu 11, javni zavodi na področju 17% manj denarja in javni zavodi na področju raziskovanja 19% manj denarja. Se pravi, če poenostavimo približno 20% manj denarja v prihodnje leto, kot je bila realizacija v lanskem letu, eno petino manj, kar je seveda ogromno denarja. In zdaj tukaj tako, mislim, dost hiter odziv, to se pravi slovenskih gledališč, ki, samo dva citata, če bi takšno zmanjšanje mase plač udejanili, bi to za vrsto gledališč pomenilo katastrofo. Ker takšne vračevanje namreč ne bi mogli izpeljati predviđenega programa dela, vse bi morali že na začetku leta odpustiti vsaj 10% bolje plačano zaposlenih in tako naprej. Skratka, kaj hočem reči, tukaj so se zdaj pravzaprav vodstva teh javnih ustanov znašla v škarja, ker jih oziroma nas na eni strani vežejo naše programske naloge, ali so to zdaj fakultete, akademije, ali če hočete muzeji, letališče, na koncu koncu vse eno, ker pač mi izvajamo določeno javno službo, na drugi strani pa seveda zaradi skrčenega obsega financiranja tega ne bomo mogli izvajati, oziroma vse ne na taki kvaliteti, za katero mi menimo, da predstavlja po strokovnih kriterijih nek še sprejemljiv minimum. Ne? In še samo zadnja misel, ključno po mojem mnenju je ta trenutek, ali bo civilna družba, potem ko se nas je pokazalo, da politični razred de facto ne varuje interesov celotne skupnosti, ali bo torej civilna družba se znala in zmogla aktivirati in pravzaprav prevzela eno aktivno vlogo pri ohranjanju še zdaleč ne idealnih pogojev socialne države,
se pravi, pri ohranjanju in preprosto tudi pri razvijanju novih modelov, ki nas ne bodo vodili v smer podložniške družbe, če rečem zelo enostavno, pa če govorim podložniške, ne mislim samo v ekonomskem smislu, ampak tudi v tem duhovnem smislu, kjer se pač ve, da tisti, ki imajo moč in oblast in denar, tudi duhovno gospodujejo. Zakaj je to nujno potrebno, da se čim širši krog ljudi aktivira in najde tudi nove oblike in načine organiziranja in delovanja, več kot je samo ulica, definitivno, in tudi načine, ki so trajni in nepopustljivi in enostavno na nek način najedajo te strukture, formalne moči, ali pa bomo pravzaprav z neko skupno pasivnostjo ali pa s pasivnostjo večine, ki nažalost je ta trenutek še več kot očitna, dopustili, da pravzaprav to, kar naj bi bil neke vrste servis vseh nas državljanov, to se pravi država, dejansko postane samo še eno sredstvo represije in gospodovanja nad nami, našimi otroci in tako naprej. Hvala. In prav tega nekaj komentar. Kako pa na akademije, tudi ko resna zdaj, kako vi vidite zdaj na pad neoliberalizma na javno šolstvo? Tudi še na umetniške akademije znotraj. Ja, lep pozdrav vsem. No, tudi začel sem, pozitivno noto tega, da se je ta sklica oziroma ta javna tribuna okrogla miza organizirala. Zelo cenim in to podpiram študentskim pozitivom. V bistvu, univerza oziroma šola, akademija je skupnost študentov in profesorjev. Ne? In to je ključno, po mojem, kar bi moral na tej okrogli mizi v bistvu, ki je spodbuditi nek dialog. Ne? Zdaj jaz, kar smo slišali do zdaj, se s temi analizami strinjam. V bistvu ta širši kontekst glede financializacije neoliberalizacije družbe, kar je kolega Luka povedal, to mislim, to totalno drži. Mi smo v bistvu dejansko vsi v tem trenutku žrtev tega, tako bom rekel, univerza oziroma akademija kot izobraževalna ustanova za poslene študente. Na drugi strani pa ta kontekst tega predstavil Miran. Zdaj, jaz sem imel tudi isto v mislih, ne, da bi postavil ta tekst od Rončeva, ne bo treba, ampak namreč ta tekst je izjemno nevaren, to neke vrste Mein Kampf, samo da v tem primeru ne nastopa žitstvo tisti, ki ga treba zbrisati, ampak javni sektor. In to se dejansko dogaja. V bistvu to, kar se trenutno dogaja v naši državi in to, kar vlada izvaja, je v bistvu napad na javni sektor oziroma napad na državo. Mislim, da nam državljanom to državo kradejo, jemljajo in jo uničujejo. In zato mislim, da je zelo pomembno, ko se strinjam tudi Mirano, da se formirajo neke akcije, neke iniciative, ki so javne, neke so v bistvu delujoče. Zdaj, ena zadeva je to, ali ulica ustreza kot delovanje, ali ima neko moč, ali se producira neko reakcijo, to vidimo, da ne, na primer v Španiji in Grčije, ker je ta finančni sektor toliko močnejši, ne, in se ne ozira na državljane. Druga stvar je pa, da seveda, no, zdaj, če povem o tem družitem stanju, jaz bi tako rekel, že jaz sem 5 let na akademiji, no, že ko sem prišel na akademijo, sem videl, da v bistvu suport študijskemu programu ni dober in ni zadosten. V bistvu akademija je doslej do teh ukrepov delovala recimo z nekim minusom, ki je bilo, recimo, da je bila njeno osnovno delovanje pokrito za 97%. To pomeni, da ni akademija pridobila nobenih sredstev oziroma uspela pridobiti univerze, ker mi smo financirali, smo del univerze, da bi v bistvu razvojno delovala, pa da bi študijske programe lahko ali pa opremo ali pa tehnologijo izboljševali. Druga stvar, ki je zdaj postaje problematična, je vpeljava bolonskega pač programa prve in druge stopnje. Država je v bistvu to preko Bruslja, prek teh političnih odločitev v Evropski uniji, v bistvu zapovedala visokemu šolstvu, v to reformo se je šlo brez nekih analiz, brez
študij, kam gremo, kako to delamo, kaj to zahteva za vpeljavo tega programa. In v bistvu, hkrati pa država je to nekje zaukazala, zapovedala, ni pa zagotovila nobenih sredstev. Skratka, zdaj se študij podaljšuje iz 4 leta na 5 let, univerza nima za 5. leto nobenih dodatnih sredstev. Že tako pa se sredstva zmanjšujejo, tako da je situacija izjemno slaba finančno. Ne? Bi pa rekel, da pa ne gre samo za te finančne stvari, gre pa za ekonomske stvari, ne seveda to niso neutralne stvari, ki so politične. Očitno je v ozadju točno to, kar lahko beremo v tem blogu oziroma v tem tekstu od Rončeviča, da v bistvu želijo na pogorišču teh javnih ustanov, javnih institucij, v bistvu zgraditi drugo republiko, svoje institucije in tako naprej. Znači, v izjemno nevarni situaciji smo, no bom rekel neki, skratka, če se Američani vojskujejo zunaj, imajo vojno v Afganistanu, v Iraku, ta vlada je vojno, imamo tukaj. Ne, zdaj, da ne bi cela zadeva izgledala tako katastrofično, bi rekel, da je vidim tukaj totalno pozitivno, ne, rekel, iniciativo vašo, ne, da v bistvu govorimo o tem problemu, ker v bistvu dejansko je univerza oziroma izobraževalne inštitucije so zrašenjeno, ne, da bi profesorje, ne. V bistvu, kako bi rekel, vsi smo na isti ladi, no. Tako da je ta, ta dialog, ne, kupam, da bom pač v nadalje govoril, kakšne vprašanja. Ta dialog je izjemno pomemben in da tudi skušamo recimo skupaj mogoče neke akcije pripraviti, ne. No, toliko. Ok, da bomo pač skupaj dve klasični, pa da bomo dobili goste na okrogli mizi samo enkrat besedo, pa da bomo zdaj v debato. Pa se kaj, nače so penek, v bistvu je, gremo se pogovarjati o tem cilju Iskre, ki je cilj je pač zbuditev študentov, oziroma bolj za patrijo študentstva. Ne, hvala za, za tega komisarja Rončeviča, ki se zelo dobro pokriva z, z 10 točkami Rupla v objavljenimi v pogledih in verjetno bi še kje najdel. Tako da načrt je popolnoma jasno, kaj se dogaja, je popolnoma jasno. Miram to, kar si rekel v tem drugem delu, da ne moramo izvajati sve, da to je namen. To oni hočejo, da ne bomo mogli izpolniti, kaj že zakonsko določenih obveznosti, ki jih imamo to. Ne vem, če se to lahko uporablja kot argument proti njim. Mi moramo preprosto mogoče iti na njihov program, na njihov Mein Kampf, pa reči, to ste deklarirali, to izvajate, posledice so take in take in potem moramo najdeti nek odgovor na to. Mene zanima en mali detalj, mogoče kdo od vas ve, jutro se bom namreč soočiti s tem Rončevićem. Me zanima, če kdo od vas ve, oni se sklicujejo na nek poziv, na nek opomin Evropske unije, Bruselj vedno zahteva nekaj in ta Bruselj oni vedno zlorabijo. Bruselj smo mi. Oni nimajo kaj govoriti o Bruslu nam, zato ko Bruslu smo mi, ali so pa oni, Bruslu ni nič takega nad nami. Ne? To jim je treba, ta Bruslu jim je treba, čim ga izustijo, slačiti nazaj od tam, kam je prišel. Ampak pri tej noveli zakona o visokem šolstvu se sklicujejo na neko intervencijo z Brusla in sicer za odpiranje slovenskega visokošolskega prostora. Transnacionalizacija, ali Bog vedi, kako to zadeva imenuje. A je kdo izmed vas to pogledal, kaj Brusel dejansko zahteva, ker tu bi bilo treba zaustaviti ta, mislim, ne samo tu, ampak to je ena točka, z Bruslom morajo nehati opleta, ker delajo norce iz nas. Tako da se bomo pa z drugimi zadevami zahvaljali. Jaz, Igor, odgovarjam takole, ne? Nimam natančnega podatka, kaj je zvezi z Brusljem, ampak dejstvo je, da argumentacija, ki jo oni uporabljajo, je izjemno šipka in argumenti, ki jih uporabljajo, so zelo prikrojeni in včasih na meji, ko ne rečem, zdržnosti. Tako da, okoli tega ne bi nič debatili. Dejstvo pa je, da seveda ta novela odpira možnost,
da tuje univerzitetne ustanove pri nas odpirajo svoje programe, ki pa zdaj zaenkrat še naj ne bi bili pri nas akreditirani, to se pravi to v tem naslednjih korak. Ampak tudi to je en od delov pravzaprav tega procesa transformacije drugih, samo ja, pač mislim, da gospod Rupanič to pač pravilno govori. Profesor ni gospod. Tudi pravilno gospod. Dokaj meni tepe še vse. Mislim, da je vseeno pomembno, mogoče malo širšo sliko, da vključi po sami noveli zakona o visokem šolstvu, ker sem pričan, da marsikdo o njeni vsebini in vseh pomembnih točkah ne ve prav veliko. No. Zato bi jaz mogoče malo vseeno še širše povedal, zato ker edin problem zagotovo niso tu visokošolske institucije, ki bi s to novelo nekako dobile možnost. Ampak je njihov izgovor, da se sploh posega na visokošolske. Če smo že pri izgovorih, mogoče najboljše je še toliko bolj pripravljen njihov izgovor, da so lansirali to novelo po hitrem, izrednem postopku, da v primeru, če se ta novela po hitrem postopku ne sprejme, naše diplome več ne bodo akreditirane. Boja, fantastično. Enako tudi za Univerzo v Mariboru, češ torej v primeru, da se ta zakon po hitrem postopku ne spelje, bomo z nastopom naslednjega šolskega leta izvajali programe, katerih diplome bodo v bistvu neveljavne, zastranne. In veljavnost tega argumenta je razgajala praktično že sama predsednica, oziroma mislim, da vršilka dolžnosti predsednice Nakvisa, o katerem tudi govori ta zakon, to je Nacionalna agencija za kakovost v visokem šolstvu in je nekako najvišji organ, ki se ukvarja z akreditacijo in nostrifikacijo diplom, pa tudi samih študijskih programov, nekako pregleduje njihovo izvajanje, potrjuje in dopolnjuje, skratka usklajuje z univerzo sam študijski program. To je agencija, ki nekako zagotavlja, da se na vseh visokošolskih institucijah vzpostavlja nek red in standard, ki bi naj bil pač normaliziran po celotnem slovenskem študijskem prostoru. In eden izmed členov govori tudi o tej agenciji, kot sem že rekel, je sama predsednica zavrnila ta argument o neveljavnosti naših diplom, enako je naredil tudi rektor, tako da ja, na zelo pripravljen način so poskušali na hitro uvesti ta zakon, ki pa ni problematičen spet zgolj v točki tujih visokošolskih institucij. Najbolj problematičen je ravno pri vplivanju države, torej politike, na ta organ NAKVIS, ki je zelo pomemben organ, zato ker poleg potrjevanja študijskih programov da tudi soglasje za recimo ustanavljanje novih visokošolskih institucij, novih javnih univerz, novih zasebnih, mogoče univerz, ki še jih zaenkrat nimamo, do katerih pa se je vlada in predvsem gospod Rončević zelo jasno opredelil pozitivno, torej on že več let nekako govori o tako da to ena izmed njegovih največjih želja, da bi ustanovili univerzo v Novem mestu. Zadnje čase se pa, oziroma vsaj nek visokošolski zavod širši, verjetno je pa univerzo, poleg tega pa tudi podobno institucijo v Celju. Tako da pač problem je v sami politizaciji, zakaj pa je to problem? Zato ker iz sedanjega stanja, ko člane sveta NAKVIS-a, ki je nekako najvišji organ pri izvajanju nalog NAKVIS-a, iz zdaj treh ljudi, ki jih potrjuje vlada, oziroma dveh, pardon, spreminja v stanje, ko bo 8 ljudi potrjevala vlada, od 11, torej v bistvu večino. Zdaj bolj v podrobnosti, mogoče na kak način se bo vlada to potrjevala, ne bom šel, ampak dejstvo je, da ne glede na to, kakšne stranske okoliščine in utemeljitve vlade pogledamo pri apologiji tega prevzema, nekako političnega, nad svetom NAKVIS-a, ostaja dejstvo, da bo vsaj 6 kandidatov v NAKVIS-u neposredno, brez kakršnih koli stranskih poti in ulic, lahko potrjevala vlada, torej večino. In da to, da NAKVIS... Ja, vse tukaj vredno je, da bo sem jasno, kaj se dogaja v državi, ker mi imamo kaj osnovni ABC, kaj pomeni novela v zakonu novela zakona visokom šoli. Mislim, da mi ga ciniš razvoj, da je vičin, da se vrči po dobro in srce.
mislim, najbolj pomembno je, da se pogovarjamo. To, da se včasih te ponovi snov in potrebi ni nič hudega. Zdaj, detalov je zelo, zelo veliko, nekateri vedo več, nekateri vedo manj, ampak bistveno je nekaj. To morate vedeti zelo pomembna stvar. Ta družba je v procesu prisilne transformacije, ki bo večini državljanov, večini nas, ki tukaj sedimo, večini vaših staršev, večini tistih, pri kateri boste mogoče čez par let delali, vzel in to, kar bo vzeto, prinesel nekomu drugemu. In večji kot bo ta prenos, manjši bo na eni strani družbeni nadzor in večja bo realna družbena moč. Ljudje bodo morali plačevati šolnine itd. itd. Poanta je v resnici naslednja, ki se seveda strinjam za Sinišo. Kaj narediti, kako se organizirati, kako se odzivati. Zdaj, tukaj ni, leti smo že nekaj teh praks imeli. Jaz lahko takoj povem prva stvar, ki se bo dogajala do ponedeljek 19. ob 13. uri se dobimo profesorji vseh treh akademij, se bomo prešteli, se bomo pogovorili o naših problemih, naših vaših skupnih problemih, bolj iz perspektive seveda treh akademij, kot iz perspektive daj Rončeviča, ki je mimo gre tu samo metafor, gre za politično voljo, to moramo vedeti. Ne Žiga Turk, ne Rončevič, ne konc koncev Janez Janša, ne Dimitrij Rupel, niso persone, ki če bi se umaknili, pol bi pa zavladalo rajsko blagostanje. Gre za pač koncept politične volje, ki jo pač eni ljudje udejanjajo in še celo, ne zelo nespametno način razglašajo, zato ker pač izdajo svoje strateške načrte. Ampak kaj hočem reči, potem pa načrtujemo 14 dni kasneje, to bi ne bilo prvi teden v decembru, skupno sejo, spet vseh treh akademij, vključno s študenti, jaz mislim, da bi tudi nekaj pedagoške delavce morali povabiti rektorje, jaz bi povabil tudi ministra za visoko šolstvo, če se nam bo zdelo vredno priti oziroma za šolstvo, za izobraževanje in bomo pač tam, kar se mene tiče, bi jaz pač ministru povedal, da smo v situaciji, ko mi enostavno pod takimi pogoji naših obveznosti, ki jih imamo do stroke, do študentov in tako naprej, ne moremo izvajati oziroma ne bomo mogli izvajati, da smo sve s tem, nad tem ogorčeni in da kot državljani in kot strokovnjaki in kot učitelji zahtevamo, da država izpolni to, kar bi po ustavi, po zakonih morala, se pravi, da zagotovi v tem primeru tem treba, ker bi imam ustrezne pogoje za delo. Ampak, roko na srce, oni so gluhi in ne bojo seveda naredili nič, imamo 100 teh izkušenj. Ampak tu začenjamo, spet na tej točki in nekaj manevrskega prostora še je potem za naprej. Ampak, vedite, ta oblast nas ne potrebuje. Ta oblast ne potrebuje dialoga. Ta oblast z nami upravlja, približno tako, kot vi naredite smetni soboto, ko vzamete se sale, pa malo posesate, ne? Samo nagrejo z nami, ne? Druga tista žena. Ja, jaz tako da vas primem. Mislim, kar se dogaja, tudi v Sloveniji, mi samo prevzemo oblasti, ampak se gre dejansko za nek državni udar. Drugač, ki mi moramo reči, kot vidimo iz, recimo, bran Rončeviča in Baturka na Sijolu, ki tam imeli počas premina, pa tu osebni blok, tem ljudem, v bistvu, oni grejo po črki tega, kar je rekla Margaret Thatcher v 80-ih. Ekonomija je samo sredstvo, naš pravi cilj je spremeniti dušo. In kakšno dušo tukaj oni spreminjajo? Oni hočejo vse, pač Janša govori, da je Slovenija žrtev 20 let zgodovine na 50 podlage. Seveda, krivec za to je javni sektor, krivec za to so rdeči direktori, krivec za to so univerze, ki reproducirajo to ideologijo in kam piljajo pač te reforme, konkretno reforma Zvisa, o kateri smo prej govorili, piljajo v to, da pač Janša želi z varčevalnimi ukrepi pač jih uporabljati kot sredstvo za izstradanje javnega sektorja, na drugi strani pa uporabljati vzvode za to, da bo vzpostavil svoje univerze. In mislim, da niti ne smemo reči privatne univerze, ker dejansko se te univerze financirajo z javnega denarja. To niso privatne univerze, ki bi, ne vem, prodajale svoje storitve na trgu ali pa računale šolnine, to so univerze, ki jih financira država. In namen teh univerz je samo en, namen je spremeniti dušo, se pravi, namen je spreminjati ideologijo Slovencev, ustvarjati pač SDS-o podložne karte. In zdaj, kar mi lahko naredimo, jaz se strinjam popolnoma z vama, treba je postaviti to vlado,
In mislim, da tukaj ima Slovenija eno ključno prednost pred recimo Grčijo, Španijo, Portugalsko in to je referendum. Nobena od teh držav ne pozna inštitucije referenduma v taki obliki, kot jo pozna Slovenija in referendum, sploh ta ljudski, ki ga lahko dosežemo že 40 tisoč podpisi, lahko postavil kakršno koli reformo in kot smo videli v preteklosti tudi prisil vlado k vstopu. Se pravi, trenutno mislim, da se moramo najbolj angažirati glede najverjetnejših referendumov o slabi banki in pa o državnem holdingu in to, ta dva referenduma uporabljati kot instrument, da to vlado pač ustavimo in ustavimo uničevanje te države. Malo konkretno vprašanje. Prej bilo je izpostavljena neka solidarnost z ostalimi članicami univerze. In me zanima, kakšen je stališče rektorja univerze do te teme in do zaščite umetniških akademij? Če bo šlo tako naprej, ne, pač se lahko zgodi očitno, da se ukinejo neki študiji za ta področja, javno in obrazovanju. Kako rektor tukaj postopa in jaz mislim, da hkrati tudi ne bi bilo res slabo morda vsem iskati neke navezave na ostale članice, ravno zato, ker bi mogla vreten univerza, če bo delovala pač povezano v odnosu do tega problema, se da bi nekaj dosež vreten. Kako je to govorim? Ja, hvala za vprašanje, mislim, da je zelo na mestu. Zdaj, rektor je uradilno težje med mnogimi interesi, to moramo vedeti. Ne? 26 članic, 26 različnih področji, mnogo različnih konceptov, to je tisto ena univerza, dejansko ena konfederacija, kjer imamo posamezne članice relativno veliko avtonomijo. Zdaj, moj občutek je, da seveda rektor kot tudi politični človek na nek način ne bo šel v radikalno zaostrovanje konflikta, dokler bo to, da tako rečem, že tekla voda tam nekje v prvom stropje. Ne? Trenutno gre za to, da se pravzaprav iz rezervnega sklada, to se pravi, prej se denar razdeli, se na nivoju univerze, denar pride iz ministrstva na univerzo, potem se tam pač pobere na neki procentki in potem se deli na preko nekih merilnih članic. Ne? Ideja je torej naslednja, da se zdaj ta najbolj kritična finančna pomankanje, če tako rečem, premoščajo z nekim rezervnim denarjem iz tega rezervnega sklada, ki se bo naslednje leto povečal, se pravi, da se bo stvarnost pokazala s tem, da nam bojo pač vsem skupaj malo več vzeli in zdaj, če ne bojo tisti ta veliki, ki bojo največ dobili, potem zelo razdirali, potem bo na ta način že recimo ta solidarnost se udejanila. Ne? Tako da, večji problem je pravzaprav, jaz osebno mislim, da je večji problem kot samo preživeti, kot samo preživeti, je dejansko razvoj, ne? Ker ne gre zdaj samo za to, da ti obstaneš in hiraš, in za to, da se ti, da imaš perspektivo, da se razvijaš. Zdaj se, kaj se pa tiče tega povezovanja? Mi smo kot senatorji in kot dekani praktično vse dvakrat na mesec skupaj z ostalimi kolegi, mi smo bili recimo prejšnji teden pri rektorju in tako naprej, tako da ta komunikacija je. Nismo izolirani, nismo, ne vem, 13. praseta, da bi na zdaj nekdo po strani gledal tako naprej. Res pa je, da večja kot je kriza, bolj bo vsak reševal svojo kožo. Ne? Jaz osebno recimo moram reči, da sem zelo frustriran zaradi molka velike večine profesorjev na teh fakultetah, bom rekel kar na začetku sredovosti fakulteto, ki so v veliki, veliki finančni stiski in je pravzaprav, če odmislimo sindikaliste in pa mogoče profesore, ki jih, če jih rečem, da jih naštejem na prste dveh rok, preko tega skoraj da ne pridemo, ne? To mene pravzaprav skrbi bolj kot recimo rektorjeva držav, ker bi tudi na ta način z enim pojasnevanjem, z enim razlaganjem javnosti pravzaprav večjega števila ljudi nekako po različnih kanalih pa še o tem ljudi osvesti, za kaj resnici gre, ne? Še temu dodal, ki se navizuje na to, kar je na to vprašanje, kar je Miran povedal, v bistvu, ja, dogaja se jasno res, ne, univerza je pač večja, je v bistvu se je stavljena organizacija 26 fakultet, ne, in podobno, kot je mogoče kot se dogaja v tem, kot rekel, ta sprožen konflikt med javnim sektorjem in privatnim sektorjem, ne, je ustvarjen konflikt, da v bistvu je javni sektor je parazit, ne, primerjavi z gospodarskim, ki proizvaja,
podobna, je se ustvaril zdaj v zadnjih letih ta umetni konflikt med humanističnimi znanostmi oziroma humanizmom in naravoslovno-tehničnimi znanostmi, namreč ta povezava med gospodarstvom, večina razpisov projektnih, ker namreč država ne zagotavlja več pogoje oziroma ne financira več visokega šolstva. Fakultete nimajo dovolj sredstev, da normalno delujejo in pač izvajajo svoj študijski program. Potem bo obstavljajo ti evropski razpisi, ki pa so v bistvu usmerjeni v 90% ravno v povezavo med znanostjo in gospodarstvom. Ne, skar je ta famozna visoka oziroma sodobna tehnologija. Ne. Vse, kar to ni tehnologija in kar ni povezave z gospodarstvom, v bistvu hira oziroma je glede financiranja na nižje. Ne. V bistvu smo neenakopravnem položaju. Bi pa rekel, kakor je tudi moj občutek, no, kar smo zdaj, ker je recimo zdajšnji rektor univerze ima prodekana za umetnost. In to je zdaj prvič sploh, da ima univerza prodekana za umetnost in tudi mi smo ustanovili ravno zaradi tega, da govorimo o teh problemih skupaj, ker jaz tudi mislim, da ni rešitev reševati lastno kožo in privatizirati oziroma lastni problem rešiti. Jaz mislim, da je treba rešiti sistemsko, ne, stvari oziroma, kako bi rekel, pametno je treba reševati stvari, ne, na nekem sistemskem nivoju, ne pa pod mizo, ne, da recimo, da neka šola rešuje v bistvu svojo lastno kožo pod mizo. Drugo je pa to, ne, da so pa očitno, no, da to je pač očitna ilustracija, katere so v zadnjih letih nove fakultete. To samo bom povedal za ilustracijo, kako je v bistvu ta država funkcionira. Pač FDV, fakulteta za družbene vede, potem ekonomska fakulteta, pravna fakulteta. To so nove fakultete, ki so bile zgrajene v teh 20 letih, pa še ostale. No, pa to so fakultete, ker so vsi v bistvu njihovi profesori, tudi ministri. Skratka, ta neposredna povezava, ne, netransparentnost, v bistvu financirana, neposredna povezava politike in potem nekih projektov. Ne. Recimo, tle smo mišljiki, ne, na akademijah, ker nimamo teh neposrednih povezav. Močno dvomim v to solidarnost med fakultetami. Vsem zato, ker smo odvisni od meril, ki postavlja univerza. Univerza postavlja meril na način, da bi se dala očitati, ki so specifika naših šol, ki so akademije. Ne? Mislim, ta razlika je predvsem v merilih, ki jih univerza postavlja, je, da za polno vrednotenje pedagoga moče imeti minimalno 5 študentov, oziroma ponovno za polno, za totalno polno obliko vrednote, možno celo 8 študentov. Kar recimo na Kibasku, ne, imamo trenutno zdaj v tretjem letu imamo 4 študente in po pravilih univerze, ne, se mi iz tega programa sploh ne smemo izvajati. Oziroma ne bi ga izvajali v obliki konzultacije. Zdaj v bistvu jaz sem, kako izvajati v dodiplomskem študiju, recimo nekaj Kibasku v obliki konzultacije, ki pomenijo samo to je, mislim, dino, kar je plačeno ena ura na mesec na študenta. Mislim, jaz recimo nepristranem, kako bi se do diplomskega študenta pripeljala do diplome. Ampak da bi pa ilustriral malo to razmerje, ker se mislite, da gre v resnici za številke skozi. Mi smo ogroženi predvsem zato, ker smo majhno število študentov in profesori, ki so namenjeni temu majhnemu številu, so pač to je specifika naših šol. Ne? In v bistvu, jaz sem leta 9 v bistvu delal nek projekt v Berlini z naslovom Register vednosti kot del emancipatornih praks. Zelo zanimivo, da se je v nekih postopkih ministrstva za kulturo ta naslov spremenil v register vrednosti, torej namest vrednosti je bil vrednosti kot del emancipatornih praks. Seveda je to lapsus, ki se je v prepisovanju naslova zgodil in ta je vse spodbudni stimulativen, jaz sem se tudi pač, sem malce ciničen. Čeprav na prvi pogled izgleda, kot da je na delu nek omalovažujoč pogled na povzročitelja napake, pa nasprotno mislim povsem resno. Izhajam iz znane prečnika, ki kasneje tudi Ravnikarjeve ugotovitve, da je v stiski državi določena šansa oziroma možnost. Čeprav gre v pisavi za majhno razliko dveh besed, vednost in vrednost. Gre za razliko ene same črke, pa sta besedi na prvi pogled vsebinsko popolnoma nezdružljivi. Od vsebine, kamor napeljuje prva beseda, napeljuje druga količini, štetje in preštevanje. Operacija štetja sledi rezultat, neko število. In višina tega števila je ekvivalent uspeha neke dejavnosti. Oziroma, če je sodobnost skozi oči psihoanalize zaznamovana za zapovedjo uživaj, pa je sodobnost skozi oči kapitalista zaznamovana za zapovedjo štej. To, kar obe zapovedi povezuje, je količina. Večje število, to je recimo dobiček, pomeni večji užitek. V resnici gre predvsem, da se gre zelo za to.
se v bistvu, ali mi že na tam univerzi uspemo pokazati, da imamo pač nek specifičen način učenja, kjer gremo v bistvu ena na ena, ne? In v bistvu to zahteva ne število, ne vem, 20 študentov, kakor bi nam jih rad, manjše število. Ne? Ampak da bi nekaj tako prodeti, da bomo... Kratko, ja se bom tudi nekaj povedal. Zelo moramo biti na makro nivoju, ker se na makro nivoju stvari dogaja. Ne smemo se spustiti na ja, solidarnost pa vse te stvari, ampak so sekundarne, zato ker v bistvu, kar se dogaja, in dogaja se načrt, ki ni sam slovenski, a ne, ki je malo globalen, ki je v Evropi specifičen, ker kdaj sem včeraj Čomskega poslušal, ki je zelo natančno to opisal, v Evropi se ukinja socialdemokratska država, socialna država, del te socialdemokratske države je brezplačno šolstvo in to se ukinja. Mi smo še verjetno, mislim, se ukinja ne v celi Evropi, severna Evropa, Skandinavija je uspela, je tudi močna okrog teh stvari, oni so to zaščitili. Mi smo kot tu nekje vmes bili, veliko smo v teh letih govorili, ali bomo šli v ono, ali tisto smer, bolj demagoško se je uporabljala Sicilija kot druga možnost. Zdaj je popolnoma jasno, da smo na poti v Sicilijo. Mi moramo pravzaprav ta proces v Sloveniji odpravljanja socialne države, socialdemokratske države zaustaviti, potem smo rešili tudi naš problem. Mislim, ne smemo tega makronivoja spustiti iz vidika. Dogajajo se pa te stvari tudi na severozahodu, ampak bolj v manjših količinah. Nobelova, kaj že organizacija, se je zdaj oglasila na nekaj, kar se dogaja na Švedskem, to je njihov veliki problem, ker univerze ukinjajo male jezike, programe malih jezikov. Mali jezik je tudi italijanski, pa ruski, pa tako naprej, kar masovno. Ne? In se je sekretar te Nobelove organizacije oglasil z dobro argumentiranim člankom zaščite tega. Hočem reči, mi smo delno, na tem makro nivoju smo v nekem evropskem razvoju in se moramo tudi mednarodno povezati in pravzaprav spremeniti trend, obrniti kurs, ki je zdaj proti Siciliji, ne me oprosti, ker je prelepa, in iti proti tistim državam, ki ohranjujejo glavno pridobitev Evrope po drugi svetovni vojni, kar je socialdemokratska in socialna država. Samo bolj slišal. Meni se samo zdi, da je večina izjav, ki je bilo danes izrečeni, da bojo nam pač pardon, boljši. Da, pa ne v smislu tega, da ne bi bile, da ne bi bile spelane neke konkretne analize stanja, ampak bolj v tem smislu, da najprej to, ne, vsakeč, ko se je omenil študent, da se jih je bolj omenil kot neko mitsko bitje, katerega z nekim določenim ritualom in ne vemo še kakšnim, ga uspodbuditi in pripeljati na ulice, da bo upravil svoje naloge. Mislim, nikoli te je bilo govora tukaj, ni bilo govora o tem, kaj v bistvu lahko študenti k temu prispevajo razne trupla. Pač fora v tem, da je treba, da je zdaj čas, da se jasno eksplicira neka nasprotja, ki nam v bistvu preprečuje, da bi se združili na ta način, da bi se sploh lahko uprli. Pa ne mislim zdaj ta nek upor v smislu neke utopije, revolucija, zdaj mošli pa na ceste, ampak zato, da dejansko pač se je treba priznati, da zakaj se to že zdaj ne zgodati, kako to, da je pač stvar se prepeljala sploh to gledač, da nam dejansko že praktično, ne samo voda v grlo teče, pa tudi kaj drugega, da še zdaj pač eventuelno, ko res je že taka kriza, da se je vprašanje, kako se je obrševali, da se zdaj še odpogovarjamo o tem, kako bomo šli skupaj na ulice. Mislim, problem, mislim, jaz ne bi hotela, da bi zdaj z nekimi drugimi spet da gremo spet nazaj na neko to generalno ravno, kako je grozno in da se res pregleda pač nekaj, ki je zelo pomembno, kar je Andrej v bistvu izpostavil. Ravno to, da bi se bilo treba, to, kar sem pač vprašala pred z solidarnostjo, in seveda nisem mislila neke
splošne generalne neke načelne solidarnosti, ki kao ne bi že bila, zato ker smo vsi skupaj v škodijskem sistemu in bla bla. Ne. To je dejansko bullshit. Ne. Solidarnost je treba vzpostaviti, pač treba se truditi za to, da se pač preseže neke notranje konflikte znotraj univerze in da univerza postane neka zdaj v tem momentu inštitucija, ki bo ščitila interes vseh svojih članic. In enako, da akademije posebno pač na lokalnem nivoju ščitijo interese vseh svojih članov, torej in študentov in profesorjev. In to ne v tem smislu, da pač profesori potem seveda, pač, ker bodo, mislim, tisti, ki pač vodijo akademijo, ne, ne to, kako so organizirane, pa po svetu študenti potem naredijo to, kar je najbolj za njih. Pač treba je se dejansko začeti spreminjati pač mišljenje tega, v kakšnih odnosih smo sploh en do drugega. Pa to ni, ne me zdaj razumeti kot neka utopija, pač dejansko je to tisto, kar je treba sploh začeti spreminjati za to, da bomo sploh lahko karkoli pač naredili. Ker če se to ne bo zgodil, mislim, da se bo stvar končala točno tako, da bo vsaka inštitucija in vsak človek se potegnil samo za svojo rit in mislim, da je to totalna katastrofa. Mislim, ne pričakujte, da bodo potem, če ne bo prišlo do te povezave, tudi na ravni posameznih pač inštitucij znotraj univerze, da pač bo stanje na akademijah ali pa pač na umetniškem polju še boljše. In še več, meni se zdi, da sploh ne gre več samo za univerzo, da bi potreba blazno nujno se povezati z javnimi državnimi inštitucijami na področju kulture. Recimo v Muzeju sodobne umetnosti, če govorimo na področju vizualnih umetnosti, je bil prejšnji teden organiziran pogovor, kako naprej, z identično tematiko. Mislim, da ni bilo enega predstavnika akademije tam. In zdaj, seveda, zakaj je to odločevanje? Jaz mislim, da pač ravno tako neka moderna galerija oziroma muzej sodobne umetnosti je neka, bi mogla biti v bistvu v tem kritičnem času neka točka, ki bi nudila pač mesto za v bistvu neka ki bi ščitila interese vseh tistih, ki so z njo povezani. In to niso samo profesori, ki na akademiji učijo, to so tudi študenti, ki bodo potem prišli ven in bodo z njo povezali pač tam, ne vem, delovali na tem področju, se pravi, ne gledati, mislim, ne gledati, da še vedno se gleda proizhod. Še vedno, ok, se zdaj takrat dve akademije, pa nas, ne vem, 30 študentov, ampak to še zmer totalno zamejen pogled. Mislim, da je treba to odpreti in se najprej začeti pogovarjati točno o tistih konfliktih, ker imamo med sabo, zaradi katerih ne pridemo skupaj. Ne, izvolim. Ne bi pa jaz. Ne. Jaz bi pri tem, pozivu k povezovanju pravzaprav šel še en korak dlje, pa povedal mogoče o izkušnji iz Kanade, v Quebecu, kjer so se pravzaprav študenti masovno uprli dvakratnem zvišanju šolin za faktor 2, ne? Mislim, da je 1600 kanadskih dolarjev na 3200 in so pravzaprav za kar nekaj mesecev prekinili učni proces, bili so na ulicah v 100 tisoč študentov je bilo na ulice. Potem je še celo prišlo do tega, da je takratna liberalna vlada, ki je nekako analogna naši desni vladi, politično ideološko, jih je popolnoma ignorirala, celo sprejemala neke zakone, ki so prepovedovale javne manifestacije, na kar so odreagirali z še veliko bolj množičnimi protesti. Je bilo pa dejstvo, da pač te protesti kot taki v svojem bistvu niso dosegali nič, dokler ni prišlo do... So pravzaprav te protesti so učinek dosegali šele potem na volitve, ne? Ko so se neke že etablirane struje bile prisiljene pravzaprav posredno so se bile prisiljene prilagoditi trenutkom. Se pravi, dejansko to gibanje na nobeni točki ni imelo nobenih realnih vzvodov moči, liberalna vlada je pravzaprav ignorirala množice. In tukaj ključen vzrok temu jaz vidim v nepovezovanju z celotnim delovskim razredom, tako rečem, v nepovezovanju in neorganiziranju sistematičnih skupin, ki bi pravzaprav ustvarjale to enotnost, ker vsak tak boj v zadnji instanci bo imel učinek, če bo končal se z stavkom. Same demonstracije preprosto nimajo dovolj škodljivih učinkov za nasprotni razred. Šele stavka je tista, ki pravzaprav na organiziran način pravzaprav posega v profite kapitalistov.
Še zakaj ne stavite? Ne vajem vam vprašal, ker je on to. Zakaj profesor jo ne stavite? Zakaj niste ne stavite? Prvič, ko je bila stavka, smo stavili, ker se meni en dan. Druga stvar, če, zdaj, če imam besedo, bi povedali kolegom Artikom Akademije, nekaj rad povedal. Ne? Zdaj, če sta opazila, so naši študenti konec aprila in začetek maja organizirali 3-dnevno branje hlapcev pred parlamentom. Tam je bila tudi velika večina učiteljev te akademije, tam je bilo tudi kar nekaj naših stanovskih kolegov in tam je bilo kar nekaj tudi študentov iz likovne akademije plus profesorjev. Pa morda celo nekaj malega, pa zelo malega še z drugih fakultet, glede na celotno populacijo 52 tisoč študentov. Ne? To je prva stvar. Tako da jaz moram reči, da po eni strani se popolnoma strinjam s to kritiko, da je glede na 52 tisoč študentov in 6 tisoč zaposlenih, ta univerza absolutno in veliko preveč pasivizirana in na ta način ne upravlja svoje družbene funkcije in ne izvaja tiste odgovornosti, ki je do te družbe ima. Po drugi strani pa seveda, pa vendar ne sprejemam tega, da pa tukaj ne bi nihče si za nič prizadeval. Samo dejstvo je, da pač bullshit, enostavno... Ja, pa bullshit, mislim, ga sprejemam... Da bo treba argumentirati. Tega, mislim, da leti mimo mene, kaj gre pa recimo. Ne? Hočem pa reči eno drugo stvar. Ne? Zdaj, ko se kolegica pravi, dajmo si naliti čistega vina, odprimo nekaj, kje so točke konflikta, kje niso točke konflikta. Veste, to je, bom rekel, z vaše perspektive morda cenim iskrenosti in se trudim biti iskren, samo včasih je lahko rezultat te iskrenosti popoln razpad sistema. In v tem trenutku je lahko problematiziranje... Ne, kako? Se vam ne zdi, da že zelo razpada sistema? Sistem je itak razpadil, no, ampak zdaj, če tistega sistema, ki bi pobudil tudi dobro mislim univerze, kar je pa pravzaprav zagotovo en od ciljev tega koncepta, s tem se zdaj soočamo. Ne? Se pravi, če gremo mi zdaj tukaj neke zelo frontalne polarizacije interesov znotraj univerze, v tem trenutku to lahko vodi v zelo hitro razgradnjo univerze. Jaz osebno si tega ne želim. Jaz sem. Tako da imamo dalje. Mislim, da moj point je bil to, da bi se zdaj polariziral. Moj point je bil to, da ta polarizacija že obstaja, ampak je prikrita. In da s tem, ker pač ni, pač ker ni izrečena, ker se o njej ne govori, pač enostavno ne pride do skupnosti. Ja, odvisno, kje se tudi govori, ja. Glede na to, kar sta povedala, meni se zdi, da Iskra pač počne točno to, pač organizira razprave na faksih, povezuje študente s profesori, res pa je, da ne odpira od nekih konfliktov na medosebni ravni, ampak mislim, da bi bilo to v tem trenutku kontraproduktivno, kar mi trenutno rabimo je identificirati nasprotnika, ki je trenutno pač na slovenski ravni vlada, na evropski ravni pač projekt Evropske unije, na globalni ravni pa seveda pač, ne vem, globalni neoliberalizem, če hočete, in pač rabimo pač tukaj najdeti, ne, najmanjši skupen imenovalci in povezati neko gibanje. In povezati, kot je rekel kolega Kleman, povezati študente in akademike, povezati delavce, povezati brezposelne in mislim, da to se po dolgem času, ne vem, našega aktivizma, jaz sem v tih vodah, ne vem, že par let, z Iskro, no, končno dogaja. Končno smo se prebili iz kroga razprav FDV, Filofax, Alo, in imamo tudi razprave na drugih faksih, med drugim na fiziki, pač končno, ne vem, se v bistvu vzpostavljajo neki stiki med naravoslovjem in drugoslovjem, imamo profesore na okroglih mizah, ki razpravljajo v istih problemih z nami in se strinjajo in mislim, da je to totalno pač del tega procesa, ki sta ga vedva opisala, da potrebne. Jaz sem si to okroglo mizo predstavil drugače, ampak bom zdaj začel pač odgovarjati na te očitke o defetizmu, pač nič se ne dogaja, nič se ne spreminja. Pač to enostavno ni res. Samo zaradi tega, ker ni prišlo do diskretnega preloma, da bi dosegli tisto, kar hočemo že zadnji 2-3 leti, še ne pomeni, da se nič ne dogaja. In ko govorimo o družbenih spremembah, ne govorimo o spremembah, ki pridejo čez noč zgolj z enim protestom, z eno akcijo, tu so potrebni postopki in zelo potrebno je, da se ljudje sploh izobražujejo, da sploh vedo, zakaj protestirajo. Če bi mi pred 3-4 leti začeli govoriti to, kaj je govoril Luka in kritizirati kapitalizem kot splošen, bi se nam vsi smejali v obraz. Danes je drugi čas in danes se o tem lahko pogovarjamo. Ampak stvari pa niso samo omejene in ne pridejo od neke vneme, notranje vneme, da gremo protestirati, da spremenimo sistem, ampak pridejo skozi
teoretizacijo in artikulacijo družbenih argumentov, zakaj je potrebno to narediti. In jaz sem res ful upal, da bomo danes na okrogli mizi začeli govoriti tudi o vzrokih in bistveno bolj sistematično govorili, kaj so vzroki, da je univerza v tem stanju, pa tudi kaj so vzroki, da je država v tem stanju, pa se mi zdi, da smo potem kar zaplavali, zato ker je pač sina še rekel, ne, to pa vsi poznamo, to pa je boljši, dajte si študentje sami prebrati te stvari, pač ne. Za mene pač to ni pravi način. In potem smo res odbrzeli v nek defetizem, nič se ne spreminja. Poglejmo si pač res, kaj se dogaja v Španiji, kaj se dogaja v Grčiji. Ni jim uspelo, res je, ni jim uspelo spremeniti. Tudi če bi zmagala Siriza v Grčiji ali pa kakva druga leva stranka, jim ne bi uspelo nič spremeniti, zato ker so ena država. Ampak stvari se premikajo naprej, prostor se radikalizira, prihajajo ideje, ki so jih pred 20 leti dali na smetišče zgodovine, ampak so očitno znova aktualne, zato ker je kapitalistični ciklus v takšni krizi, kot če ni bil nikoli prej. In ne govori, da se nič ne spreminja, bodite potrpežljivi, dajte se izobraževati, dajte brati literaturo, da boste razumeli, zakaj se protestira, zato ker ta vnema, ok, bomo pa šli enkrat na protest in če se ne bo nič zgodilo, pač vredo, no se ne bo nič zgodilo, ni pravilna. Ravno skozi postopno izobraževanje lahko pridemo od mogoče do te točke preloma, ko pa bomo mogoče na mesto 30 ljudi za hlapci, pa na mesto 5000 ljudi, ki so protestirali aprila, ko so se uvedli varčevalni ukrepi, na naslednjem protestu zdaj v soboto zbrali pa njih 30-40 tisoč ljudi, pa bomo premaknili stvar naprej, pa bomo odprli teoretsko diskusijo bolj do radikalne ideje in bomo znova začeli govoriti o krizi kapitalizma. In to so dosežki, stvari pa se ne zgodijo čez noč. Tako da pač to je bil nekako moj point o samem defetizmu. Jaz sem res upal, da se bomo danes pogovarjali še o vzrokih, zakaj je univerza tu, kje je, kje so glavne fronte, znotraj katerih se moramo študenti in profesori povezati, zato ker mislim, da študenti vseeno pač ne veste, pa vse, če vas podcenjujem, je žal, no. Kaj je ozadje prenove visokega šolstva, ampak pomembno, če smo šli po tej poti, pa tudi v redu, no, pa pač. Konkretno, meni se zdi, da je ogromno in pač tudi jaz imam neko svojo zgodovino vključevanje v te razne aktivistične skupine. Vem, da je v glavnem vedno prihajal ta dialog s strani študentov. Mes, kar je bil point mojega govora, je bil predvsem to, da morda akademije same ne počnejo vsega tista, kar bi lahko, zato da bi prišlo, pa rečemo temu, do neke mobilizacije študentov. Jaz mislim, da informiranje tudi verjetno ni dovolj, da prihaja vedno samo s strani nekih študentskih skupin, katere so bile tudi pred Iskro, so bile razne, ki so se zelo, zelo trudile, vem, da so potem po določenem času so se k tem inicijativam so se priključevali tudi profesori in je bilo to odlično, ampak se vedno se mi zdi, da akademije v svojemu izvajanju kurikuluma morda ne delajo dovolj poudarka na temu, da se te prakse vključujejo v neke, da se vključujejo v svet kot neke izjave. In da te izjave bi lahko oziroma bi morale biti brane tudi se strani nekih teh družbenih dogodkov, kot o kakršnih govorimo danes. To je vse, kar sem želel. Če lahko čist mikro repliko dam v smislu tega analitičnega prispevka, mogoče kot je kolega rekel. Jaz imam sicer občutek, da je naša akademija, zato ker je tudi tako zelo majhna, kar nekako zelo živ organizem in kar komuniciram v sabo. Ne? Ampak vendarle bi pa zdaj tukaj rad rekel in kot profesor in kot dekan, da se nekako vzdržujem, pa se pravi, da se držim nazaj, če tako rečem, ko gre za neposredno aktivizem do študentov, da ne bi ustavljal tisak, kot da zdaj želim, recimo jaz konkretno študente, na kakšen način instrumentalizirati. To se pravi, eno je, če pride ideja, kot so recimo hlapci v bistvu od študentov, pa potem mi to suportiramo, ker niso zdaj študenti naše orodje, ki imelajo nek koncept, ne? Ampak je pa zelo tvegano, veš, to pričakovanje, da bodo zdaj profesori. Mislim, da je tak procedure, kot je recimo pa tak dogodek, kot je ta pravi. Študente dati inicijativo, mi se priključimo in zdaj gre pa za eno odprto debato. Ne? To zdaj govorim mogoče malo v dan. Je pa seveda zelo velik del pa profesorske populacije, tudi je pa moram nažalost popolnoma pritrditi, izjemno pasiviziran in izjemno usmerjen isključno v svoja strokovna področja in seveda v svoje projekte
In tu pa zdaj pridemo do tistega bistvenega vprašanja, koliko je dejansko slovenska umetnost, recimo od leta 45 naprej, da ne gremo še globlje nazaj, koliko je dejansko pravzaprav pasivizirana in koliko se je pravzaprav sama odrekla, predvsem v oktobri, seveda do leta 91, temu, da realno postega v družbeni, predvsem pa v politični prostor. Ker je seveda tam vedno prišlo do karambola, potem ideologijo s politiko. In verjetno je ena od poanj, ki bi jih morali tukaj potem, da se seveda državljan ima vso pravico, tudi če je umetnik, tudi če je profesor, odpirati v družbeni in tudi v političnem prostoru, in da to ni nekaj nespodobnega, tako kot se lahko za umetnika hitro reče, kaj se pa on gre, on je vendar umetnik, ne? Da je umetnost, tudi če je na vidnost popolnoma nepolitična, verjetno še mogoče celo bolj prikrito politična, oziroma služi lahko nekim ideološkim in tako naprej ciljem. Ne? Se pravi, verjetno, spet se vračam, ko bom tu zaključil, k temu temeljnemu vprašanju, lahko mi kaj spremenimo, če ne začnemo na novo misliti tudi slovenske umetnosti. Pika. To, kar je kolegica rekla okoli tega, ali ima umetnost je upravičeno, da obstoja. In seveda je, umetnost je v vsakem trenutku in vedno upravičena do obstoja, ker je preprosto neločljiv del našega bivanja. To je tako, kot bi zdaj rekli, da lahko brez nekega dela našega duhovnega obstajanja obstajamo. Lahko bomo invalidni. Ne? Zdaj, zakaj se nismo ali se niso vprašali, zdaj, če boste malo pogledali kakve filmografije, pa kakve članke, boste videli, da je kdo od nas tudi kaj prej naredil. Tako da, tu je treba biti malo bolj natančen. Naslednja stvar pa, kar je bistveno, ne? Zdaj, ne gre za to, da gre eno, drugo ali tretje podjetje, ki je stvar zasebnega na koncu podjetništva v stečaj, zdaj gre za to, da se v stečaj daje državo oziroma segmente države. Se pravi to, kaj je od vseh nas in kar naj bi vsem nam služilo. In na koncu v politiki vedno lahko upravičeno rekli, da oni v poslovanju mure ne morejo posebiti. Kar se kolega tiče, bi vam rekel takole, senati univerze v Ljubljani so odprti. Vabim vas, da hodite na te senate in poslušate. Moram reči, da ta slika, da so akademije v tako submisivnem položaju, kjer se jim vsiljuje neka volja univerze, ni čisto taka, kot jo vi vidite. Ne vem, odkud črpate te podatke, ampak to preprosto ne drži. Zdaj pa bom rekel en konstruktivni predlog, upam, da je konstruktivni. Jaz mislim, da smo danes začeli en proces in se tukaj seveda tudi kolegoma zahvaljujem v tem smislu, da bi pač predlagal, da se dogovorimo danes, da se bo tale okrogla miza ponovila in to v nekem razumnem, ne preveč odmaknjenem času, to je moj prvi predlog, da se to spremeni v neko polje ene debate, izobraževanja, priložnosti po tej uverturi, malo bolj emocionalni, da pač taki smo, ne? Ker mi je tako recen prvo smetniki, ki res tole, kako se zapičite v neko partikularno obsojenje, sploh na račun preteklosti, to je res, mislim, skoraj neverjetno mi, ampak pač mogoče smo si malo drugače, ne? Pač, kar se mene tiče, je zadeva relativno preprosto. Pač gre za to, da se moramo bolj informirati, nažalost, je šla mogoče tale debata v drugo smer, pa mogoče to ne stvarni toliko slabo, ne? In to bomo naprej početi, to mi hočemo početi, Iskra se s tem ukvarja, ne? Upam, da se boste preključali. Drugo je pa ta, zavedanje, ki ga je dekan prej dobro povedal, ne? Pač, da enostavno, če stvari pustiš, kot smo jih do zdaj puščali iz rok, pač se rasujejo in so se rasule in smo pač zaupali ljudem, da z našimi glasovi žonglirajo in to je zdaj tle smo, ne. Tako da mogoče pač aktivno se začnemo s tem ukvarjati, izobrazimo se, potem pa vsak način, ne.